Ну, если бы мы поглядали посплюшитель, Zdaj, v prejšnjem videu smo definirali parcialna odvoda po x-u pa y-u za funkcijo dveh spremenljivk in smo rekli, da s tem študiramo spreminjanje funkcijske vrednosti v neki točki, pri čemer je ena od koordinat fiksna, druga se pa spreminja. Se pravi, bodi si gledamo spreminjanje v smeri x-osi ali pa spreminjanje v smeri y-osi. No, da pa študiramo spreminjanje v poljubni smeri, bomo potrebovali verižno pravilo. Zdaj, da ne bomo verižno pravilo kar napisali, kot da je prišlo iz neba, dajmo vseeno malo razložiti, kako do njega pridemo. Dokazati ga sicer ne bomo mogli, ampak kaj je v ozadju, bom vseeno razložil. In v ozadju je tako imenovana diferenciabilnost funkcije dveh spremenljivk. Prav tukaj imamo funkcijo dveh spremenljivk in pravimo, da je diferenciabilna v neki točki AB, lahko si mislimo x nič, y nič, prav tu je sem druga oznaka za točko x nič, y nič, se pravi v točki AB. Zdaj bom pa, preden razložim to enačbo, bom z besedami povedal, kaj to pomeni. Se pravi, v točki AB je diferenciabilna, kadar se funkcijska vrednost, ko se premaknemo v neko bližnjo točko, se pravi, a plus h1 pa b plus h1, tukaj sta h1 pa h2 majhna, spremeni približno tako, kot da bi funkcijski vrednosti prištel neko linearno funkcijo h1 pa h2. Prav to je ta kos. Prav to je linearna funkcija v teh premikih, v h1 pa h2. Zdaj, zakaj je linearna? Zato, ker nastopata na potenco 1. Zdaj, če bi nastopala na potenco 2, bi bila kvadratna funkcija, no, tukaj nastopata na potenco 1. In veste že, če imamo eno spremenljivko, kaj so linearne funkcije? Ja, to so kar grafi, so kar premice. Zdaj, če pa imamo funkcijo dveh spremenljivk, pa imamo linearno funkcijo, potem pa dobimo neko ravnino, sprav neko ravnino v prostoru, ki gre čez točko nič nič. Tako da to je v resnici neka ravnina, ki gre skozi točko nič nič v prostoru in določena je pa s tema dvema koeficientoma. Parcialni odvod v točki AB po x-u pa parcialni odvod v točki AB po y-u. Tako da z besedami je diferenciabilnost pomeni, da funkcijska vrednost v bližini točke AB se spremeni tako, da funkcijski vrednosti prištejemo tale košček, ta linearni košček v h1 pa h2, pri čemer sta koeficienta ravno parcialna odvoda. Seveda to ne bo točna vrednost, to bo samo aproksimacija. Imamo še nek ostanek, ki ga označimo z O od h1 h2. No in tale limita pa pomeni, da je ta O od h1 h2 bistveno manjši v primerjavi z dolžino vektorja h1 h2. Se pravi, to v imenovalcu, to je ravno dolžina, po Pitagorovem izreku ravno dolžino vektorja h1 h2. In to, da v limiti, ko gre ta dolžina proti nič, da je ta O, lomljena dolžina nič, pomeni, da je ta košček O, zanemarljiv v primerjavi z dolžino vektorja. No in tukaj je en izrek, ki ga ne bomo dokazali, ampak ta izrek pa pravi, da če imamo funkcijo, za katero sta oba parcialna odvoda po x-u in y-u v okolici te naše točke, kjer ju računamo, zvezni funkciji, se pravi, da obstajata in sta zvezni. No, pri teh pogojih je funkcija v točki diferenciabilna. Prav, pri teh pogojih je res funkcijska vrednost, ko se iz AB malo premaknemo za nek vektor h1 h2, se potem ta funkcijska vrednost res spremeni tako, da se pomaknemo po tej ravnini, sprav ravnini določeni s tem parcialnima odvodoma. Potem ta napaka, ki jo pa pri tem premiku naredimo, je pa zanemarljiva.
In iz tega lahko izpeljemo potem verižno pravilo, se pravi, iz tega izreka potem lahko izpeljemo verižno pravilo, ki ga bomo pa veliko uporabljali. Se pravi, imamo te predpostavke, da je f funkcija dveh spremenljivk in je parcialno odvedljiva po obeh spremenljivkah, pri čemer sta parcialna odvoda zvezni funkciji. Ta pogoj, zakaj rabimo, je zaradi tega, da potem izreku, da je funkcija res diferencibilna. No, potem pa imamo, v resnici nas bo zanimala samo, kaj se dogaja znotraj definicijskega območja na neki krivulji. Prav ta D, to je definicijsko območje v R kvadrat. Zdaj nas pa zanima samo znotraj neke krivulje, kaj se bo dogajalo, če se spomnite slik iz prejšnjega dela posnetkov. No in krivuljo pa opišemo, spravo, mi bomo študirali take krivulje, ki se jih da opisati tako kot x, t, y, t. Pri čemer t teče, x pa y sta pa odvedljivi funkciji. Se pravi, take krivulje bodo za nas lepe. Recimo krožnico s središčem v nič bi opisali kot kosinus t, sinus t. Se pravi, prva koordinata kosinus t, druga sinus t. In potem bi t tekel. In spreminjanje funkcijske vrednosti, ko se premikamo po tej krožnici, lahko gledamo kar kot spreminjanje funkcijske vrednosti funkcije ene spremenljivke, in sicer samo funkcije t-ja, in to pa je ta funkcija g. Prav g od t, to je f od prav točk na tej naši krivulji. Zdaj, najlažje si to recimo predstavljamo na tej slikci, ki jo imamo na strani 10 izročkov. Prav tale ploskev, to je naša krivulja, prav graf naše funkcije f x y. Zdaj pa smo mi tukaj zbrali po definicijskem območju, smo zbrali neko krivuljo in to krivuljo opišemo z x t y t, prav z enim parametrom. T teče in prva koordinata potuje po tej funkciji xt, druga pa se obnaša, kot opisuje funkcija yt. No, gt je pa v resnici slika te krivulje s funkcijo f, se pravi, to je pa tale modra krivulja na ploskvi. To je v resnici gt, se pravi, pri t je nič, recimo, da tle začnemo potovati po tej krivulji v definicijskem območju, pri t je nič, bo potem g nič to. In potem, ko se t premika, ko se premikamo po tej krivulji v definicijskem območju, g od t potuje po tej krivulji na ploskvi. In zanima nas, kako hitro, recimo v neki točki, kako hitro se ta vrednost g-ja spreminja. Prav zanima nas naklon tangente na to krivuljo v tej točki. No in da to zračunamo, pa uporabimo v resnici verižno pravilo, ki ga pa izpeljemo iz tega diferencibilnosti. Prav, verižno pravilo, najprej sem komentiran, kaj pove, prav, odvajamo g tako, da odvajamo parcialno f po x-u, pomnožimo, prav, to je ta kos, zračunamo v tisti točki, kjer smo, pomnožimo z odvodom po x-a po t-ju, v tistem t-ju, kjer smo, plus, isto ponovimo za drugo koordinato, prav f odvajamo po y-u, zračunamo v točki x, t, y, t, in potem še pomnožimo z odvodom y-a po t-ju v tisti točki, kjer smo. Zdaj, dokaz ni obvezen, ga najdete na izročkih. Sej, sem, da komentiram, kaj v bistvu hočemo zračunati. Ja, zanima nas tale, zanima nas, se pravi, odvod od G-ja v točki neki točki T. Prav, zanima nas tale diferenčni kvocient, ko gre H proti nič. Prav, GT plus H minus GT vlomljeno H, to je ta diferenčni kvocient, ko gre H proti nič. Tukaj vstavimo noter sem definicijo G-ja, prav, vstavimo not F in dobimo, da je to razlika teh funkcijskih vrednosti.
No, ampak na tem koraku pa ključno upoštevamo, da je funkcija f diferenciabilna. Tako da, če se spomnimo, diferenciabilna, potem bo razlika tistih funkcijskih vrednosti, bo kar, se pravi, ta prvi člen ne samo na levo, dobimo tisto razliko in kar ostane so te trije členi. In ta o je zanemarljiv, tako da ta dva člena prevladata. Potem pa je samo tukaj v teh dveh vrsticah je samo malo algebraične manipulacije, pa izpeljemo, da je to ravno to, kar pove verižno pravilo. To je ta kos. Prav ta pa odpade. Pa dajmo narediti en primer. Spravo, recimo, da imamo funkcijo f od x, y je 3 plus x kvadrat minus y kvadrat. Zdaj bi pa radi ugotovili, recimo, da smo v točki x nič, y nič, naj bo točka ena polovica koren 3 polovic. In se iz te točke, se pravi, to lahko, ker je x kvadrat plus y kvadrat 1, to pripada enotski krožnici, prav x kvadrat plus y kvadrat je 1, to je, pripada tej enotski krožnici. In zanima nas, kaj se dogaja s funkcijsko vrednostjo, ko se iz te točke, se pravi, če si to točko narišemo, se pravi, imamo tlele krožnico enotsko, ena polovica koren 3 polovic, to bo nekje tukaj, to je ta naš x nič, y nič. In zdaj se premikamo po tej krožnici v pozitivni smeri in zanima nas, kaj se s funkcijsko vrednostjo dogaja. Prav, ali funkcijska vrednost narašča, ali f od x, y pri premikanju po krožnici iz točke x nič, y nič v pozitivni smeri. Narašča ali pada. No, zdaj najprej, kako sploh opišemo krožnico na najlažji način. Kakor sem že omenil, krožnico lahko opišemo tako, da rečemo xt je kosinus t, yt je sinus t. Zdaj, če bi bila krožnica zamaknjena, če bi imela središče v neki drugi točki, bi tukaj še prištel x koordinato, bi x-u prištel še x koordinato tiste točke, pa y-u prištel koordinato tiste točke. Pa če ne bi bila enotska, bi tukaj še pomnožili z radijem. No in t teče od nič do 2 pi. Zdaj, poglejmo, pri katerem t-ju je x nič, y nič, prav, pri katerem t-ju dobimo ravno x nič, y nič, se pravi, iščemo t nič, tako da bo x od t nič enako x nič. Pa seveda tudi y od t nič enako y nič. In to zdaj vemo, ta ena polovica pa koren 3 polovic, to sta dva tipična kosinus oziroma sinus, se pravi pri t nič je pi tretjin. In v bistvu sploh ne rabimo vedeti, kako izgleda tale ploskev oziroma graf funkcije f, da odgovorimo na vprašanje, na tole nalogo, ali se funkcijska vrednost narašča ali pa pada. Prav, definiramo funkcijo g od t, ta nam bo zdaj študirala spreminjanje vrednosti f od x, y, ko potujemo po tej krožnici. No in to je kar f od x, t, y, t. In zanima nas,
ali je g odvod, se pravi odvod te funkcije g v točki t nič nas zanima. To je zdaj vprašanje. Zdaj, če bo pozitiven, bo funkcijska vrednost naraščala, če bo pa negativen, bo pa padala. In uporabimo verižno pravilo, se pravi g odvod po t-ju, to je, smo rekli, parcialni odvod f-a po x-u v točki x, t, y, t, potem odvod x-a po t-ju plus parcialni odvod f-a po y-u v točki x, t, y, t, krat odvod y-a po t-ju. Zdaj pa spomnimo se, kakšna je naša funkcija. Prav naša funkcija je 3 plus x kvadrat minus y kvadrat. Tako da f od x, prav f bom tukaj prepisal 3 plus x kvadrat minus y kvadrat. Tako da parcialni odvod po x-u je 2x, parcialni odvod po y-u je pa minus 2y. In to vstavim tukaj noter v enačbo. Prav, dobim tukaj 2x od t krat, tukaj dajmo zračunati, če odvod x-a po t-ju, ja, x od t-ja je kosinus t, se pravi, odvod je sinus t, minus sinus t, pa še odvod y-a po t-ju, zdaj y je pa sinus t, tako da to bo pa, odvod bo pa kosinus t. Tako da tukaj imamo 2xt pa x odvod t plus tukaj imamo parcialni odvod f po y, to je minus 2yt krat y odvod t. In če vstavimo na to, kar smo tukaj preračunali, i2 dobimo 2x x črtica. Se pravi, to je x je kosinus, pa x črtica je minus sinus, se pravi minus 2 kosinus t sinus t. Pa potem še minus 2y, se pravi minus 2, zdaj pa y je bil pa sinus. In potem y odvod je bil pa kosinus, se pravi kosinus t. Tako da to je v resnici minus 4-krat kosinus sinus. To je zdaj po verižnem pravilu zračunan odvod g-ja po t-ju. Zdaj pa nas zanima odvod g-ja v točki t-nič. T-nič smo rekli je pi tretjin, tako da minus 4-krat kosinus pi tretjin krat sinus pi tretjin, se pravi minus 4-krat ena polovica krat koren 3 polovic. Da to je minus koren 3. In to je negativno, tako da to pomeni, da funkcijska vrednost pada. Sprav, seveda v točki ena polovica koren 3 polovic pri potovanju po krivulji kosinus t sinus t pri potovanju po krožnici. Zdaj, če si bi narisali slikco, seveda tega si ne moremo narisati brez kakšnega programa, bi dobili tole slikco. Prav, to je zdaj graf funkcije f od xy. Nas zanima potovanje po tej krožnici, po tej modri krožnici v definicijskem območju. In zanima nas, ali pada funkcijska vrednost ali pa narašča, ko smo tukaj v tej točki ena polovica koren 3 polovic. Ja, in vidimo, to je ta točka tukaj v tem sedlu. In ko bomo šli v pozitivni smeri po krožnici, bo funkcijska vrednost padala. Vidi se, da bo funkcijska vrednost padala. Podobno, če bi tukaj v tej točki računali g odvod od t-ja, bi tudi dobili, da funkcijska vrednost pada. Ja, če bi pa tukaj v tej točki računali, tej, prav tale, ja, tukaj bi pa dobili, da je odvod g-ja
pozitiven, ker tukaj pa funkcijska vrednost narašča. No in čisto isto, kot pri dveh spremenljivkah, se verižno pravilo obnaša tudi za funkcije več spremenljivk. Sprav spet imamo funkcijo n spremenljivk, xn do xn. Zaradi diferencibilnosti potrebujemo ta predpostavko, da so vsi parcialni odvodi zvezne funkcije. Potem nas pa zanima obnašanje, ko se po nekem območju, po nekem liku znotraj definicijskega območja premikamo. Zdaj tukaj, če imamo samo eno spremenljivko, če imamo samo en parameter, potem bi nas zanimalo, kaj se dogaja, ko potujemo po neki krivulji znotraj definicijskega območja. Če bi imeli dva t-ja, bi nas zanimalo, kaj se dogaja, ko se po nekem dvodimenzionalnem objektu premikamo, recimo, da bi imeli krog, pa bi recimo v notranjosti kroga v neki točki študirali, kaj se dogaja. Zdaj, če bi imeli tri spremenljivke, bi imeli kroglo znotraj definicijskega območja, pa bi spet gledali, kaj se dogaja s funkcijsko vrednostjo, ko potujemo po tej krogli in tako naprej se to posploši. Lahko imamo m parametrov, kjer je m največ n. In to obnašanje študiramo tako, da definiramo to sestavljeno funkcijo g, ki je odvisna od teh parametrov. In to je enako f od x1 od teh parametrov, x2 od teh parametrov do xn od teh parametrov. In odvajamo g po vsaki od spremenljivk in sicer na kakšen način. Ko odvajamo g po prvi spremenljivki, moramo f odvajati po x1, zračunati v točki, v tej točki, v kateri smo, potem pa še x, sprav prvo spremljivko, odvajati po t1. Plus, potem pa moramo f odvajati po drugi spremljivki, po x2, pa zračunati točki, kjer smo, pa še x2 odvajati po t1. Plus, in tako naprej, do zadnje spremljivke, se prav f odvajamo. Lahko si mislimo, da zračunamo gradient f-a, prav vektor vseh parcialnih odvodov, zračunano v tej točki, kateri smo. Potem zračunamo še vse parcialne odvode teh x-ov po tisti spremenljivki, recimo t1, prav parcialno x1 po t1, parcialno x2 po t1, parcialno xn po t1. In ta dva vektorja potem skalarno pomnožimo. To je sem skalarni produkt gradienta od f-a, pa vektorja x1 do xn, pri čemer so vse spremenljivke odvajene po istem parametru t. Recimo v primeru, ko je i1, ker po t1.